Danes to snemamo zjutraj. To ni zjutraj. Saša Kulka, če moramo dati to skozi, to ni jutro. Ti imaš otroka. Ne. Zate je jutro drugače kot za druge. Ampak načeloma, če pa si stand-up komik ali pa igravc, ki ima zvečer nastope po celi Sloveniji, pa nimaš otroka, je tvoje jutro malo kasnejše kot od drugih pridnih delovnih ljudi. Ja, sem še vedno, ne moreš reči, da definicija jutra zdaj je drugačna. Sveda je, moj dan je moj dan. Moj dan ima svoje jutro in svoj večer. Moj večer je ful kasnej kot od drugih. Se pravi, sem na šihtu ob osmih. Šiht ima folk ob osmih zjutraj, ne ob osmih zvečer. Mi ga imamo zvečer. David, kdaj je jutro? Ne me vprašal, a ja to. Kdaj je jutro? Daj mu definicijo jutra, da bo Saša. Ja, meni je pač 6.15 začetek, takrat, kaj imam budilko. Včasih se zbudim. Čaki. Kokrat pa delaš uno, ko delate 3-4 izmene? Kaj, dežurstva pa to praviš? Ja, ker nisi, ne greš sploh spati, ti delaš 4-krat, 5-krat na mesec, če pa šteješ otroka, je pa 25-krat na mesec. Se pravi, ti bi lahko rekel, da greš za šiht, zbudiš se ob 6, greš na šiht ob, ne vem, 8. Ja, recimo pol 8. Recimo, in prideš iz šihta tako 3 dni kasneje in takrat je zate večer. Se pravi, tvoj dan traja 4 normalne, a razumeš, kaj hočem reči? Mogoče nisem dober za vprašanje, mislim, prava oseba za to je, mogoče, to definiram jutro. 3 dni v kosu še nikoli nisem bil v službi, to ti lahko povedam. Hvala Bogu. Ja. Ok, to je kar. Poznam ljudi, ki so bili. Oh, Jesus. Jaz pač nisem bil. Čakaj, 3 dni so bili, 3x24. Greš v petek, pa priješ v bistvu ponedeljek zjutraj, ja. In spiš vmes koliko lahko. Ja, spiš, kakor imaš čas, mislim, moraš spati, ne, valjda se, ne, 3 dni ne moraš živeti. Ne, da bi spal, razen če si starš, imaš pa tako, v petek greš, pa imaš pa, delaš, ko je nujno, ko ni nujno, zvečer leš lahko počivati, ne, tako da... Ampak, če je nujno, te pa zbudijo, prit ja, tako, ne. Ja, seveda, zbudijo. A veš, se mi zdi razlika, ta glavna razlika, Aleš, je, da... Povej. Mi doskrat rečemo, a, umirajo od smeha, pa to, ne, ampak, kaj še načeloma, če ti ne boš stand-upa delal, ne bo ben zares umrl, ne, pač... A veš, kaj mislim? Ne, nima luksuza, pač... Škaj, človek se vse navadno, se mi... ba, ne vse, veliko stvari se navadaš. Ja, je. Tako da v resnici ene stvari, ki so ti mogoče nepredstavljive, tudi ko začneš delati, si pol tako, ok, vse to gre, ampak to je problem, ki pol te potiska zmeri bolj. Ka veš, da gre, pa si tako, jaz lahko 3 dni delam. Ne. Pa so tako, kaj pa 4? Ja, šefi, dajmo probati. Daj, spet nisem delal nikoli delo tako, ne, ampak ti povem recimo po... Ljudek, ja, pa mogoče, če imaš 2 dežursa, imaš te sendviča, ješ, ko si 24 ur, pa greš domov, lih čez dan mal tam umirat, pa se sekirat, v kjer šihci se dal, pa naslednjo jutro spet za 24 ur v službo, ne. V mislih vse svoje slabe odločitve greš čez v miru, pa priješ nazaj, ne. Takrat, pol zvečer, si res tako si misliš, jaz pač bi bil lahko kjerkoli drugej na svetu, ne. Pa začneš ti se zmišljati, zakaj nisem, ne vem, pevca, veš, kakor neki, tako, sam da bi, pa nimam posluha, sam nekam bi šel, da se umaknem. Pa sej to, da nimaš posluha, sej imaš veliko enih pevcov, kaj nimajo posluha. Ja, mislim, da je to zadržek, ne. Ne, autotune obstaja, pa to, to je čisti... Zdaj bom še bolj naslednjič. A bi rad, ti predstavljam, kakšnega producenta, a bi rad delal v tem biznisu, David. Če imate jutro ob 10, mogoče me prepričaš, ja. Mislim, pozen prijaš domov, pa da se naspim, jaz slabo spim, pa se zbudim, zjutraj rad poležim. Ja, me, jutro imam ob 9, 10. Da smo si najasno, jaz, če bi bil samostojni podjetnik, pa ne vem, igra, da ne bi imel uno, check in shift jutri s kartico, jaz tudi ne bi vstal pred 10. No. Tako res, mislim, meni se zdi najlepšo sveto, če se lahko naspiš, pač možgani ti bolj delajo, bolj si produktiven, vse, ne. Tako, a ja, ne, jaz se zbudim prej. Jaz sam ležim, trpim, pa sem na internetu. In razmišljaš v vseh slabih odločitvah, ki si jih sprejel. Danes sem zvedel, kva so gaseri, pa kva? Limke. Limke. To sem zvedel danes. Jaz nisem vedel, kaj to je. To sem zvedel, vidiš, zato, ker sem zjutraj se je, skrolo. Gase, ja, gaseri sem skrolo, so kaj? Ide gas, ali kaj so iz tega ven pridem. Gaseri so te... Ta mladi Gucci, Armani, te pederoše, ki smo komat imeli, hudi čevli, ful so agresivni neki. Limke so pa te bebe, ki spadajo zraven gaserjo, I guess. Ampak... to je kar zapletena definicija. Ja, jaz... Ja. Ampak pa sem zvedel, da imajo svoj lingo, ne, da reče, čakva, cami, reče, oni reče cami. Kar je pucami, kar pomeni sen mi je v srbo-hrvaščini, ali nekaj taga. Tako nekaj, tako 6 jezikov, pa 2 slenga skupi daš, da prideš do 4 črk, kar
Kao, zdaj vsi vemo, kaj to pomeni. Aj treba tok truda, za nič. Saj šok časa prišparaš, ko si razpolovil besedo, če to poveš tako 10-krat na dan, na mes puca in mit sami, a veš, to ti v 2 letih dobiš tako 10 minut. Se mi zdi, da moče splača. Škvala v 10 minutah. Sočan to, ja. Pa si najbrž to ni edina, to je sam edina, ki sem jaz lahko dan zjutraj, kar je bilo prej, le. Prebro. Kar dost prej, le, ja. Ja, ja. Ne, mislim, to je kar, jaz bi rekel, da je to kvalitetno zapravljen jutro. Nečesno. Mislim, če ti rata Reddit, scrollati pa se naučiti stvari, si res carno. Jaz ne vem, jaz tam vidim same bedarje, čeprav mogoče to, kar si zdaj povedal. Drugač, ful je enih zanimivih stvari na Redditu. Ne samo vem, šte prave poklikati, tudi, veš. Reddit dude. Živo poslušaš podcast, res tega ne veš, z vami sva Sašo, Aleš in pa na tretji strani najin današnji gost, David Zupančič. Živjo, hvala. Živjo. To bo bilo. Oziroma, na Instagramu te lahko folk followa. A si zdaj že spremenil ime? Ne, Ministry delam for na tem. Ja, še vedno sem, tako. Še vedno mi ni jasno. A boš, v kaj boš pa spremenil ime pa primek? Ja, nekaj uradnega, Dr. Zupančič. Aha. Ja, ja. Da bom nohdal na LinkedIn pa. Ja, to moraš. Na CV. Rabaš ta respekt, kaj ga doktor Zupančič si zasluž. Až tako, da ti reče nek šef, ja. Nek specialist. A vi ste tudi na spletu, tako vsem sem. Kako vas pa najdem? Pa, puste. Ne, jaz sem pa, ko sem za tebe nekaj prebral, pa sem rekel, ok, daj, te bom neskal na Instagramu, ja. Pa nisem vedel tvojega imena, sem prišel do doktor Turka, ki ga tudi zdaj sledim. Ne poznaš? Tudi en doktor, ko pa drugače ful tudi laufa, bil za nekaj maratonom. Ne, ne poznava, mislim, ne poznava se, no, res. Tako, da ne. Čak, ja, in tam čak, sem čak, dobro. Čak. Sorry. Vsi ste ena komiki, med sabo se poznamo. Vsi zdravniki. Da se vsi zdravniki ne poznate. Dobro, ne rečem unaj dermatologe. Pa, velikat se poznaš po imenu, na izvidu tako. Ne? Aha. Ali pa po telefonu, pa googlaš, pa ga ni na Facebooku in tako nikoli, pa ima tako sliko ene gore v daljavi, pa si tako dejno. Prit mi nasproti, ne, probam vedeti, kdo si. Tako da, ne poznamo se vsi. Je pa mogoče več zdravnikov, ko stand-up komikov, upam v Sloveniji. Yes, je, ne, čeprav ne vem, ja, to bi bilo v bistvu. Res fajn. V bistvu ne vem, to je bilo zanimljivo. Je ne par zdravnikov, ko so pojratili stand-up komiki. Ja. To je. Obratno ne toliko, ampak najbolj tudi med stand-up komiki veliko je takih, ki jih ne veš za njih. Nekaj, pač. Ja. Možete en prijeti naprej, ne moš. Ej, a si kdaj dobo tako izziv, izvid? Uh-huh. Pa da je bil izziv. Kaj bi vzil, ja, to si dobil. Ene par smih, ja. Ne, si dobil kdaj izvid, ko si si rekel, ej, to je pa kar neki, kva je ta ja. Doktor naredil in pol si šel pogledat na social media in si ga videl in si rekel, jop, zgledaš ko šup. Oče ne direkt tako, ampak je bilo tako že, da si dobil izvid in si tako, a me ti hecaš, kdo je ta človek. Ja, ja. In zihar tudi, kdaj obratno moj izvid, kdo prebere, pa si to misel. In pol vidiš, če ta moj ministri for WTF, pa je tako, ok, očitno, ni nek resen človek. je pa tako, da imamo ta temelj medicinske deontologije, se pravi, te etike je, da tega nikoli ne rečeš pred bolnikom, ne. Absolutno. Ti pa lahko poveš free s tem zdravniku vse, ti si neumen, kva si to napisal, kjer neumen izvid, ampak tam ne moš pred bolnikom, deva pogugla, kdo je to. Ne, to ne, zato ljudje morajo verjeti, zaupati svojim zdravnikom. To ja, pa tudi pač tem nič ne rešiš, ne, ti moš znotraj stroke razčistati in se mi zdi, to je ena taka sup, ki by the way, veliko zdravnikov zelo prekršne, to imaš, ono, prideš k zdravniku, ja. Kva je napisal, pa ti vrže tam na mizo, a si to videl, ta ni resen, to je full sketchy, ne. Tako da iz tega vidika se mi zdi ful lepo, če se ne imate stand-up komiki tudi tak etiket med sabo. Ja, načeljamo se ne, ljudje ful radi pridejo do tebe pa reče, ej, ful si bil dobro, ampak ja. Un, ne vem, ja, ali šturak mi šupo naživ. Pa se ima tako ne mi, ja, ja, pa braniš svoje, ja. Kad si tako, tako ne vem, zakaj ljudje doskrat ne znajo pohvaliti, brez da bi užalili zraven. Dobar si sploh boljši od unga, kaj je res. Ja, ja. Na ta način. Mi smo pa ful tako, bolj se poznamo, bolj se razumemo, načeljamo se suportamo, ni nas velik. Ja, če kdo kaj slabo dela, ma ne vtikamo se pa toliko material drug od druga, ampak to samo zato, ker noben ne bo umrl, če nekdo bomba ja. Naredi slab set. Če bi bile posledice, verjem, da bi jaz prišel, bi rekel, ej, un tvoj joke. Je bil res. Ljudje umirajo, ali še, okay. Lahko nekaj ga govoriti. Predobar je. Svet ni pripravljen. Sta gledala od Monty Python, The Killing Joke. Ja, ja, sveda. Ja, samo za Instagram recimo je pa dobro, ne, ministru, what the fuck.
Ja, zato, ker je verjetno nekdo prej klikne, kot če bi bilo pa že v štartu, recimo, ko še nisem imel imena, da bi zarekel, aha, doktor, zupan, rekel, ah, zdaj ne vem. Spet nekaj ono, vsi hujšajte in jejte zelenjavo. Ne. Recimo, tak profil. Ja, mene sam gleda žuti, ker tako, zdaj je že zelo malo, res zelo malo ljudi, ki ve, zakaj spoh ta ime obstaja, ne. Uh-huh. Ker sem imel onih 500 začetnih, so vsi vedeli. In pa me to v intervjujih in posod me to ljudje sprašujem, a vedno razlagam in se mi zmeri manj smiselno. No, ampak je pa neke vrste trademark je ratu, ne. Ne vem. Kar je pa to dobro, ne? Ja. Inač, danes, Aleš ve, ja. David pa jaz so pa nevedna. Res je, jaz pa, gospod doktor, veva isto stvari, tako da če vas, če imate, oziroma ja, ne veva v tem primeru, tako da če imate kakšne izpuščaje, kar pošljate slike, lej, bom preveril, pa bom povedal, kaj je. No, ne želiš si tega. Ne, ne želim. Se dogaja. To je šala. Aleš, povej. Se pravi, kdo ali kaj je banščina? Banščina. Čaki, sorry. Rekl si, da se dogaja. Tako se vrnemo, prosti. Rekl si, da se dogaja. Ja? Folk ti pošila, kar na Instagram. Ej, kva je to? Ne, zdravnikom nasploh. Pač a ja, ne, okej, sem mislil, da te privatno. Ne, mislim bolj tako, mislim, pohka prije kakšen kirurg na oddelek, pogledati kakšno rano, ne, in pa je tako, to si moram poslikati, pa ti tako valjda, ne, da bo pokazal še drugim, in pa odpre on svoj telefon in vidiš njegov gallery, tako, minete live, pač. Štekam. On to sluša, da ga more si pač poslikati, ampak zgleda pa pač grozno. Okej, jaz sem mislil, da folk tako, pač ti si... Pač na Instagramu imaš, ne vem, koliko, več kot 30 juriš, ja. Več kot 40, koliko followerjev. Še čakam prvo sliko. Da ti fotke pošljajo, kao, pa da niso seksi fotke, ampak so... Ej, ja. Tako, ej, ful dobra knjiga, res te spremljam že dolgo, ampak, ko imam jaz tole? Ja, ja to je. Se vručujem. Okej, ja, banščina. Banščina. To je spet geslo naših poslušalcev. Ja, naših poslušalcev, Peter ga je posredoval. Je mal povezano z mano. Zato sem ga tudi vzel. Drugač pa ja, Peter je pa to poslal. A je to jezik, ki ga uporabljaš? Jezik se sliši tako. Ja, ne? Sliši se jezik. Ko greš na banko po kredit in se probaš pokazati v najlepši možni luči, ker vem, da si človek s kreditom zdaj. Ja. A si uporabljal banščino, jezik, ki ga uporabljaš na banki? Bankščina. Banščina bi lahko bila, da to je jezik, ko nekdo hoče biti boljši, kot dejansko je. Ja. Ne, banščina. Aha, on pa uporablja banščino. Veš, njega ne smeš mu najbolj zaupati, ker je on ker dober v banščini. Ja. A to je že ugotovo zdaj, ok? A je to ne, to? Ne, ne, to bi bilo niti približno. Niti približno, ampak... Pač. Da gremo nazaj, ne spočajem. Ja, ja. Torej, kom jaz tole? Da bi res dal, da bi te povabil v podcast za neko čist brezvezno besedo. Ej, a si že slišal trava? A misliš to, kot kadijo? Ne, to kar raste. Ja, bravo, ugotovil si. Zdaj pa. Veš kaj, mene je že zelene tri tenja. Neki zvija. To bi bilo zelo domiselno. Kako delač grejo eni ljudje? Da bi jaz res prebral čakalne vrste. Ja, čez pol leta. Kako delač grejo eni ljudje? Jaz ga bom povabil v podcast, pa se sam začne slačiti. Cel podcast ustvarva, sam zato, da preskočiva čakalno vrsto. Koliko časa ta podcast sploh že deluje? Dva tedna. Na hiter smo, cele dva tedna smo. 135! Potem pa zaslužiš ta medical opinion. Evo, čisto. Ja. Le, ljudje naredijo karkol, da pridejo čim prej na vrsto. Yeah. Vse narediš, da preživetje. A je jezik banščina? Ne, ni jezik. Je pa nekaj povezan s tabo, si rekel, jaz kolikor te poznam, ko sva se tle pogovarjala iz parkirišča, da sem, sva se pogovarjala skoraj samo o otrocih, tako da mogoče kaj z otroci. Jezik, ki ga uporabljaš? Aha, ampak si pomislil, tako da je nekaj tako... Še ne, mogoče bo. Z delanjem otrok. A ja, tako še ne. Z delanjem otrok, lahko bi tudi bilo, no, ampak to bi res mogo biti že kar nek fetič. Vidaš, no. Daj Sašo prispevi, jaz ne moram samo se. Meni je všeč, kako strokovno je rekel delanje otroka. Ja, veš, vidiš, da je izobražen doktor. Vidiš, da pazim, kaj govorim. Odkar vama doktor je, veš, je, ne. Je ta, zrastu je podcast, res je. Že zanč je bil Niko, ne, doktor dentalne medicine. Ej, pa tudi on je visok, kot to moraš biti, kot to je na medicini, kako jaz ne bi noč prišel, recimo. Ja, ja. Ne vem. Rataš visoka. Ne, ljudje zaupajo visokim ljudem, ne. Kaj te malo gore gledajo, imajo ta feeling, da so malo, kar da si otrok nazaj in gledaš starša, ko bo to rešil. Zato je fajn, da so zdaj visoki. Ja, nisem nikoli pomislil. Ljudje ti ne verjamejo, če rečeš. Vete, ko morate dvakrat na dan, morate je mati. Ja, kdo bo mehnega doktorja obšteval. A veš, in je...
Banščino, aj to, a ja, ni jezik. Sem mislil, da je to jezik, ki ga uporabljaš, ko kupaš otroka svojega, ne? Da si, jo, pa je trak, a veš, in da je to, govorim banščina. Pa banjiščina. Banjiščina definitivno obstaja. Ko je otrok v banji, uporabljaš banjiščino. A račka, bomo račka, račka, ga, ga, ga. To je, to kar znam. Ja. A je pol nek trend to, tako neka navade? Ne, ni trend, stvar že obstaja, ne bi rekel, da je trend, je bolj nuja. Je bolj nuja? Ja. A tako, osnovna človeška potreba? Hrana, seks, spanje, pa banjščina. Bi to rekel. Za določene ljudi je to nuja, ampak res za določene. Mm. Ni pa vsakdanjem življenju. Čakaj, za določene je vsakdanjem. Kaj smo mi zdaj ugotovili, da je to, to je z otroci povezano? Ne, veš, ko sem zdaj ni še, ugotovila? Lahko je z otroci. Nič. Lahko je, lahko da enkrat bo povezan. To je enkrat bo, to. Enkrat mogoče bo. Pa je rekel, pa da je lahko nuja, ampak ne čist nuja, tako relativna nuja. Relativna nuja mi je všeč. Ono, kaj te na WC sam lahko še zdržiš na ta način. Mm. Še 3 km do pumpe. Lahko tudi brez banščine, samo živiš. Ja, same življenje počneš slabo. Določene stvari lahko brez banščine, ampak ni pametno. Oziroma boš hitro gotovil, da je jaz rabim. To je neka osebnostna lastnost, to ne. Tako zanesljivo. Da. Ne. Cenjeni kolega Novak. A je... Sem bil 100% bo šel na Davidu. Ampak ja, dobro, daj, reči. Ti si... Ne, moj kolega, a ne, peer, si ti, ne? On je doktor, jaz nisem doktor. Pa ti nekaj govoriš. Ne, doktor komedije. Ej, pa... Doktor Stare, ne? Je, doktor Stare, ja. Je zanimiv. Patron. Ej, daj mi povej, a je to stvar? Ja. To je stvar in je lahko bilo tako je poprašal. Ja. Meni se ta beseda glizer tega dopadla, zato ker ne bo neben rekel, to je stvar, ja je stvar, ne, to smo zdaj razčistili, ampak banščina bo hitro bo šel na neki druga. Ja. Zdaj, to je nekaj, kar lahko primaš, ja. Lahko dvigneš, jo. Lahko jaz dvignem. Vse veda. Lahko ti svojim šohrohcami dvigneš banščino. Sigurno. Okay. Zdaj, nekak je s tabo? Pa je nekaj zloma. Kaj je to, nekaj je z alkoholom? Aj drago za kupiti, a to kupimo mi. A ja, ne, to pa kupu še pa nisem, pa po mojem, da ne more biti ful, ampak je pa sigurno pa varira. Aha, da imaš boljšo banščino, pa slabšo banščino. A pa lahko no, to najdeš, greš v gost, pa nabereš banščino. Ali moraš prav... Ja, lahko bi si naredil banščino, aha, sam, sam bi te zajebavali. Naredil bi si jo? Ja, ne vem, če mi pomaga to. Iz gozda? Mislim, iz gozda. Tudi bi lahko iz gozda, ampak ne, to je že zdaj bolj zavajanje. Če rečem, aj to je neka ikebana situacija? Ne, ni ikebana situacija. Zdaj, če si sam narediš banščino, te je zafrkava. Kdo te zafrkava? Ja. Očitno, pač manj pomaga. Okay. Okay. Manj dobro. Ja, verjetno manj pomaga, sigurno je boljše kupiti. Ampak to ti izboljša kvaliteto življenja, si rekel. Ja. Če jo imaš banščino. Za določene ljudi. Aj, a mislim, ti da jaz imamo banščino. Ti bi lahko imel banščino, lahko bi vsak dan imel, okay. Pa bi, ne bi ti bistveno izboljšala. Men ne bi. Ja. Ampak enkrat bi pa rekel, še dober, da imam banščino, ampak za določene ljudi je pa kondom vsaki dan. Kondom v denaranci, ja veš. Ja, še dobro. Mislim, jaz ga nimam, ko sem poročen. Ampak tako, če ga imaš, pa ga nosiš sabo. Ja. A je to še iz poročena, ga ne smeš imeti? A ne, brez krvi se nisi poročen. Pusmo. Ok. Sam kot doma ne moraš sam narediti. No, loh, sam je ful slavko. Ko smo že vse delali, stari. Je to neka emergency, neka zaloga. A je, sorry, sem nekaj falog, sem razmišljal, če to nekaj pomembenega. Kar pojmo naprej, bodite, okay. Neka zaloga, tako kot, a veš, nek emergency fund, konzerv, ko si tako, ne. Briga me, če imam, potem pa zasuje potres, pa si tako, banščina, moj life. Banščina, a je to kakšna zapuščina? Ne. Grosine. Zapuščam ti banščino. Ne. A si jo naredil sam, oče? Ne, bi, sem se bal, da bi me zafrkaval. To so te pogovori na smrtni postli. Ok, prosti, ja, kaj si rekel? Ne, lahko ti da kdo banščino, ja, zapuščini, ja, seveda, mislim, ker je stvar, ne? On čist resen, mi odle umirava. Ok, a je funkcionalno to v gospodinstvu? Ne. A je to kaj, samo za moške? Ne. Samo za ženske? Ne. Unisex banščina. Ja, ampak veliko več banščin uporabljajo moški. Recimo, jaz imam banščino, a bi jo dal v dnevno sobo, recimo, če jo imam. Kam bi jo najbolj spravil? Če jo imaš, bi mogel vedeti, kaj no, je. Ampak, recimo, če jo imam,
kam jo damo v stanovanju? To pa čisto odvisno kam. Lahko jo daš, jaz mislim, da bi jo dal, ne vem, v omaro. Ali pa v predprostoru bi jo vrgo tam. Odvisno, koliko ti uporabljaš. Če uporabljaš enkrat, dvakrat na leto, bi jo dal nekam v omaro gor na vrh, če ne bi jo pa dal nekam, ki jo hitro vzameš. A je to neko oblačilo? Ja, to smo pa že bližje. Aha. Ni oblačilo. Nekaj pa... za nego oblačil. Ne. Nekaj za storage oblačil. Ne. Aj, tako kao, ni zares oblačilo, ampak če pada dež, pač narediš dve luknji v eno vrečo za smeti, pa impro daš čez. Impro oblačilo. Ja, impro oblačilo, ja. Ne, ne, ni. Ne, ne, ni. Alo daš nase. Ja, lahko daš. Pokrivalo? Ne, ne, aj, nase, prav da daš. Daš. Kak? Aj narejeno za to, da si oblečeš na nek način. Ja, ja, ja. A si oblečeš, da boš bolj funkcionalen, ali da boš lepši, ali da boš bolj stilski? Nič od naštetega. Mislim, zaradi tega si potem tudi za mal... Za udobje? Ali... Ne. Proti udobju. Da ti mislim, je slabš, ja. Ne, ne, ne. Se pa res dobro ni počutam. Za udobje, ni za udobje, ampak je za. Preko sta govorila, preko sta govorila o kondomu. Ja. Ja, vrnimo se. To ja, vrnimo se na to. Tema je bila zanimiva. Ne, podoben namen. Zakaj uporabljaš kondom? Za? Užitek. Za švercat kondom? Ne, glih kondom. Sej, to sem rekel. Ja, ja. Ja, da te finančno ne izčrpajo otroci. Sam z eno besedo. Za kontracepcijo. Kontracepcijo. Ja, za? Zaščito. Tako. In gbanščina je toliko grda majca, da zihr, ki jo daš gor, ne boš seksal. In to je tvoja ne, kontracepcija. Ne, če ti uporabljaš takrat. Redno gbanščino, jaz mislim, da boš, ne vem, če boš zdaj več seksal, ampak ja, po mojem, da boš več. No. Nekaj daš na sebe in si bolj zaščiten. Ja. A je to ono, ki imajo kolesari pa ti, da jih ne. Vidijo, na, ki si nek trak dajo, pa pol, odsevajo posod? Ne, ne, ne. A je sončna krema? Ne, ni. A banščino lahko eno uporabljaš tako 20 let? Ali ti lahko. Fajn je, da bi vmes malo umil. Umil, aha. Je to tako okej, nagražen ga? Ne. A uporabljajo pri borilnih športih to? Tako jajcebran, nekaj to. Mislim, ne zakaj bi imel to tam pri vratih, da bi vsak dan uporabil. Ne, pri borilnih športih ne, ne uporabljajo. Uporabljajo pri drugem športu. Pri enem športu? Pri kolesarjenju? Ne. Pri teku? Ne. A je individualni šport? Ali ne. Ekipni šport? E, zimski Ekip. Šport? Ja, oboje, ja. Ekipni zimski šport? Ja. To obstaj, hokej? Ja. Hokej? Okej, okay, čelada, nekaj ne. Tazga. Če ne. Tam ščitijo se pač med nože, ja. Glavo, a še kaj ščitijo? Jaz mislim, da zobe, kaj, če, ja, če imaš zobe, več zobka imaš, bolj si zaželjen partner. A ni tako? Ne? Se pravi, hokejisti ja. Uporabljajo to skozi. Ja. Ampak obenem pa lahko mi uporabljamo vsakem dnevu. Ne, ne mislim, to sem pretiral pač okay. za volo razgovora. Ta, zaščita telesa. Ja? Kjer ga dela? Ta zgorom. Ne. Ne, ta spolnega dela. Ja? Nog. A ta ja. Bran, kolena. Ta meče bran. Meče bran. Oziroma, se pravi, od kolena. Od kolena na vzdol. Od kolena pa piščal to dol. To je banščina. To je banščina. Hokejisti uporabljajo banščino. Daj mi razloži. Noro. Kako boš zaradi tega več seks? Zato, ker si športnik in če si uspešen športnik, imaš veliko denarja. Ok. A, ne. Jaz zdaj le čutam ful velike neagresije. No, čekaj, tu... no, da, jaz daj, jaz daj, zlo, daj. Zlo v tematiki hokeja no, čutam bomo dali velike tak, neagresije. No, dajmo zdaj tak recimo na vago, ne? Da zdaj ene punce pride sovražen in zdaj bage. Dajo... sovražen vage, okej. Okay. No, dobro. Vse na ampak vago. Dej, okej, okay, ene punce pridejo. Ja, in zdaj si ti na voljo, pa Anže Kopitar. A, zdaj mislim, sprašuješ, da... kom bi jaz spal, ker sem že to kompiter, je močitno. Pan že ima banščino. Jaz mislim, da bi se veliko več bej podločilo za Anžeta Kopitarja, kot uspešnega hokejista. Ki... Kaj pa uspešnega komika tukaj? Eno si najbolj uspešnih komikov. Kaj pa je narobe s tem? Ne, nič, samo jaz mislim, da se bi več ljudi, pač več bej se bi odločilo za Anžeta Kopitarja. A lahko gremo v komentarje, ljudje, prosim. Pa dajmo pomisliti, dajmo eno anketo da res. V komentarjih prosim napište, a bi se odločile za Anžeta Kopitarja, kam ima ful ene izbire. Res, milijon žensk lahko izbira. Ali bi se ti specifično odločila za njega, ali bi se odločila za nekoga, ki bo hvaležen tvoje pozornosti. Na, res hočeš to anketo dati. Pa dajmo pomisliti, da gre za to, ali se Aleš motal ne. Sam mislim, da rabimo to. Ja. Tudi če lažete. Meni je okej, če lažete, dokler imam jaz prav v tem fiktivnem prepiru. Ej, the best. Okej, se pravi, banščina ja. Je ščitnik. Ščitnik za meča. Goleni. Ja. Za goleni, za goleni. Pa za... Za kjer? Talijo? A, za to? Ja, ne, se meče. Pravi, ja. Spiščal. A shin guard, ja. Pa kolena. To skupaj škoda, je. Če je bila za meča,
Pa bi bila povezava s seksom, pa kondomom, toliko bolj jasna, ker kaj ščiti meč? Nožnica. Aha, vidim. To... Hvala. Hvala. Mene je najbolj heco, da... Meč, nožnica, to izma res. Glede na to, da imaš ti največ dead joke-u, pa da nimaš otroka, to je meni fascinantno. To je meni. Mogoče ima otroke, pa ne ve. Pa, ja. Zato tak dead joke. Ne. To pa ne. Sem pa odgovoren, ljubimec. In pozoren za vse, kaj boste glasovali. Ej, cool. Ne vem, kdaj mi bo to prav prišlo. Definitivno na sledničkem hokej igro. Ja. A igraš hokej kaj? Ne. V življenju še nisem, jaz ne znam drsati sploh. Tako da bi rabil orangbanščine, če bi šel na let. Da se... jaz sem enkrat bil v polni hokej oprave, ko smo nekaj snemali in malo špilov. In v bistvu, kad ti dajo vse uno gor. Si neostavljiv, a? Ti paraš, nič ne čutiš, ja. Sretiš se, nič ne čutiš. Res je ful dober. Tako, imel bi v lajfu to vse čez gor. Pa bi sam... Pa se je rekel, da lahko imaš tam pri vratih, pa si pač oblečeš. Ja. Cool. Najlepša hvala, da si prišel. Najlepša hvala, Aleš, za geslo. Pa najlepša hvala makakishopu.si, ki nas gostijo v tem prostoru. Tale prostor so oni zrihtali. Tako da, če... kako so je zdaj še rekla? Če rabite stvari... za kjer ne veste, da jih rabite. Da jih rabite. Ja. Recimo banščino. Ja, banščino pa mislim, da na makakishop je ni, ampak bo vsak cajt. Jaz mislim, da lahko zameš kaj še nun za led delati ali pa kaj, pa si predak tepaš gor. A, pa je to banščina. Na nogo in imaš lahko namest banščine. Evo, to še pa improviziraš lahko z temi elementi, ki jih lahko najdeš na makakishopu. Hvala za pomoč, sponzorstvo, kako bi rekel, gostoljubje, makakishop. Cool. Dajmo še zdaj povedati, kje nas ljudje lahko najdejo. David. Zdaj ta trenutek. Ali... Kaj? Ne, zdaj tako nasplošno na Instagramu, social mediji. No, mislim... Kje lahko tvojo knjigo kupijo, kjer bomo malo več, kasneje povedali v naslednjem delu. Ja, jaz sem na Instagramu, res je, lahko me najdete po imenu in primku. Ime profila je Ministry for VTF. Knjiga Življenje v sivi coni. Na mk.si, v mladinskih knjigah, knjigarnah, tako da v knjižnicah so malo čakalne vrste, ampak pač kdor čaka, dočaka, to sploh v zdravstvu drži. Drugač pa, če se srečamo, kje upam, da ne nikoli v kliničnem centru sem velik, na kolesu sem velik, pa kdaj na kakšen podcast spredem. Hvala. The best. Aleš. To. Mene najdete socialna mreža, Aleš Novako in pa predstava Mali otroci veliki problemi in pa Slovenec in pol. City Theater, tam se to špila in okoli po Sloveniji. Sašo? Sašo Strep, po Googli najdeš mogoče več, kot si kadarkoli hotel vedeti o meni. Drugač pa predstava fantoščina še kar poteka. Bližamo se stoti ponovitvi, pridite pogledati prej en pridejo drugi. No. Res, mislim, borijo se za karte. No. Tako da pridite, čez poletje je malo bolj na izi, ampak pa bomo jesen šli naprej. No. Pridite nas pogledati, bote en izmed srečnih Slovencev, ki so se že zabavali z nami. Cool, David, najlepša hvala. Ja, se vidimo naslednji teden. No? Ja, vidim nazaj, če ne teden. Jej! Cool. Se vidimo. Čau.